Znači, zgubo med pavdu. Je Jur, Čurki, kaj pa vi ja tu? Malo ja do januarja pauzo. Na Božičku pišem, ali? Gdje ste obrazo? Nijem, Jurki, kaj si želiš? Ja, jaz sem mu napisal, da si želim nove mikrovalovke in pa novih nogavic. Ti hoč? Jaz bi pa imel električno kitaro, motorko, predvsem pa si želim nove kolere. Kaj žago? Tudi to pride. Bravo. Ti pa bi lahko malo britvice naročil, no? Sam red, britvica. Evo, to so njune osebne želje. Zdaj pa mislim, da je prav, da v imenu kluba zaželimo vsem našim privržencem vesele praznike. Želimo vam veliko ljubezni, sreče in veselja. In vse dobro v 2017. Srečno.